smo v mestnem parku v Prištini, kot vidite, zelo lep park v ozadju. Tukaj je spomenik, ki je bil nekoč posvečen dvema partizanoma, protifašistoma, in sicer Bori Vukmiroviču, Črnogorcu, in Ramizu Sadikuju, Albancu. Njuna zgodba je zelo zanimiva. Med vojno sta se borila skupaj, bila sta prijatelja. Na poti iz Đakovice v Prizren ju je zajela italijansko-albanska, torej patrulja. Legenda, ki ni sicer preverjena, pravi, da so Albancu, torej Ramizu Sadikuju, Albanci kolaboracionisti, da tako rečemo, ponudili, da pobegne, vendar ni hotel in sta oba umrla skupaj. Zaradi te zgodbe je torej njuno prijateljstvo in ta smrt simbolizirala bratstvo in enotnost. Ta spomenik je bil posvečen torej njima, zgrajen je bil leta 1961, ne, in bil je do razpada Jugoslavije nekakšen simbol albansko-srbskega prijateljstva, bratstva in enotnosti, kot se je takrat reklo. Če pogledate recimo razglednice iz tistega časa, ta je sicer iz 70-ih let, ne, boste videli, kako sta na razglednici iz Prištine tukaj, torej sredi drugih fotografij, ne, narisana tudi ona dva. No, ta zgodba s tem spomenikom ima manj srečen konec. Leta 1999 v teh spopadih, ki so se zgodili med Srbi in Albanci, ne, torej ob etničnih čiščenjih, najprej z ene in potem z druge strani, ko so tukaj prevladali Albanci, so Boro Vukmiroviča odstranili. Ne. Ostal je samo Boro Ramiz. Ne, se pravi, ta ideja bratstva in enotnosti je bila sedaj zamenjena z idejo eno nacionalnosti in to ne velja samo za ta spomenik. Podobno je z vrsto šol, ki so se poimenovali, ki so bile imenovane po njih, ne, se imenujejo sedaj samo po Ramizu Sadikuju. Podobno je z nekim velikim športno-trgovskim centrom, ki je včasih obstajal tukaj v bližini in se danes obnavlja, tudi tam je ostal samo Ramiz Sadiku. Ne, tako da ta zgodba pravzaprav je ena najbolj simbolnih zgodb, če ne najbolj simbolna zgodba, kaj se je zgodilo, ne, ko je ta ideja o bratstvu in enotnosti propadla, ne, in so jo zamenjali torej nacionalizmi, medsebojni spopadi, etnično sovraštvo in vojne.